ima kar nekaj teže, tako da očitno je dosežek res nekaj vreden, glede na to, koliko je medalja težka. Mislim, da bo še v prihodnosti dovolj časa, da se jo podrobno ogledam in vse ostalo. Je prostor doma zanjo že pripravljen? Prostor pripravljen ni, ampak se bo našel. Kako poseben večer je tole za vas? Je to najlepši večer v vaši karieri? Kaj povem, veliko lepih trenutkov je bilo že, veliko upam, da jih še pride. Vse je treba postaviti na isto črto, ker so vsi zelo pomembni za mene. Bi lahko to srebrno medaljo kakorkoli primerjali s srebrnim odličjem svetovnega prvenstva? Ali je vendarle vredna veliko, veliko več? Težko karkoli rečem, kaj je več vredno, kaj je manj. Vsi uspehi so meni zelo, zelo pomembni. Zelo težko mi je eno usporednico postaviti in ne morem se odločiti. Koliko truda je bilo vloženo v to medaljo? V to medaljo sem jaz, družina in trenerje vložili vsi veliko časa, celega sebe, zato mora biti vsak 100% pripravljen, verjeti v uspeh in zdaj nam je uspelo. Ne samo včeraj na tekmi, tudi danes so vas risi pospremili takole na zmagovalni oder. Zaupajte nam, kako lepo je, ko vidite slovenske zastave, vaše znamenite barve v množici praktično danes ruskih navijačev. Ja, zelo dober občutek, enako v bistvu, kamorkoli greš, imamo tako opazne oprave letos, da se takoj opazimo slovensko in ko vidiš slovensko kapo bundo, dobiš en občutek pripadnosti, da nekam pripadaš, spadaš. Ste kaj težko včeraj zaspali? Ne, nisem. Hotel sem prišel v 14:30, tako da, ko sem padel v postlo, v bistvu, ko sem se vlegel, sem nekako bolj, ko ne smo še zaspal. Zdaj ste že kar stari znanec na največjih tekmovanjih, takole na podelitvenih slovesnostih. Dobro poznate protokol, tudi stara znanca sta Kamil Stok in pa Anders Barda. Ste se kaj pogovarjali med seboj, panke? Ja, malo je bilo, ampak čestitke sem tja. Teh protokolov sem pa rešil, da zdaj opazil, da smo bili res isti, kot smo že bili. Tako da, kaj ne rečem, zgodovina se ponavlja. Lahko ste gledali tudi v ogen, kako to bilo, vam je bilo pri srcu? Kaj povem, toplo, težko zdaj še razmišljam za nazaj. Lepo je bilo v bistvu opazati olimpijski ogen, nekako so se moje oči tam ustavile in si malo zamišljal, kako velik trenutek je to, ampak nisem pa še se uspel sestaviti, kako velik je v resnici. Ampak je pa to najlepši spominek, ki ga kdorkoli lahko prinese z olimpijskih iger, kaj ne? Ja, sigurno. Saj v bistvu zato gre kar velik športnikov na olimpijske igre, zato trdo trenira in ko to domov prineseš, je res poseben občutek. Peter, za konec še tole, kdaj se spet vidimo? V Sočiju, v središču mesta, v središču olimpijskega parka? Ne vem, kdaj se bomo videli, ko bom imel kaj časa, da pridem na obisk. Pa zvečer? Nič nam povedal. Srečno in najlepša hvala za vse lepe trenutke, ki ste nam jih takole lepo pripravili. Hvala lepo.